Jeričini čudeži. Sredi širke ravnice sta v maloj lesenoj iži živela mož pa žena, šteriva sta se imela fejst radiva, pa imela sta 7 dici. Bila sta fejst moškiva, zato je bila edina njuvajna skrb, kak bi svoju decu kak najprle spravila do kruja. Njuvajni trgesi na ovdje so zrasli v plečate pa močne pojbe, šteri so radi prijali za vsakše delo, pa so se že rano lejko sami preživljali. Njuvajne 3 hčerke so bili lepe pa bistre dekline, štere so si zlejka našle može, pa so bili že oženjene. Samo najmlajša hči Jerica je bila čistok nočišnja od svojih bratov pa sester, zato sta bila starejša za volo nje že malo v nevoli. Če je že bila vzraščena, je še furt najrajši sedela na domačem progi, pa pasla edino govsko, štera in je ostala pri iži. Dosta joj dopovedavala, kaj že časko naj malo okoli pogledne, pa začela premišljavati o svoji budočnosti, je Jerica furt odmajnila z rokov. Zakaj se že celi čas po nepotrebno mantrata, jima je pravila. Če pa je meni tako lepo pri srcej, pa na domačem dvorišči sem tako zadovoljna. Oča pa mati sta se ponavadi pri takšni srčni odgovoroj za nekaj časa zmerila. Te pa Iva je pa začalo glodati. Včasih je bilo pri iži 7 ločni decinski lomb, pa smo nekako preživeli, je premišljavala mati. Zato, da mogoče res najboljše, ko Bogu dejte, štero ne ve poskrbeti samo za sebe, ustane z nama. Pozabljaš, ljuba žena, ko miva neva živela večno, jo je odvrnil mož. Tako da je Jerica prelijali sledi ostala sama, pa gvišno da mrla od lakote. Te pa je na bližnjem gradi mrav stari guseči pastir, pa so nucali novoga. Razglasili so to daleč naokoli, pa je glas prišel tudi do lesene iže v ravnici. Nikoga ne poznava, šteri bi se bolje rad družil z govskami kak ti, sta stariša gučala k čeri. Bil bi to resen grej, če ne bi bar probala. Jerica je dolgo premišljavala, te pa jima je pravila. Če mu za istino probala, te da mi to tudi skoro gvišno gratalo. Zato se morata zdaj viva odločiti, pa mi rejsan z čistega srca zavipati, če ta rejsan zadovoljni vas ten, kad je vajna kči celo življenje guseča pastirica. Čudila sta se, ko je tak brez vsakšega straja, po manjsko jima je šlo na smej. Seveda bi rajši videla, ko bi najna čerka gratala grofica, bi se joj te v življenji gvišno boljše godilo, sta joj odvrnula. Samo ljudje iz mali leseni iš ne smemo biti preveč perovni, zato va resen presrečniva, če te zemejo v službo. Rada vaj manj, pa probala vam nagoditi, je priklumala Jerica. Te je pozvala svojo govsko, pa se z njo napotila na grad. Pred grajskimi levami je bilo že vse puno ljudi, šteri so ščeli gratati guseči pastiri. Prišli so od vse posedi, pa se vnosili papire s pofalami. Sinjavali so se dregali z laketami, pa se na glas drli, šteri je najboljši za to službo. Samo Jerica je stala tam pri kraji svojih govskov, pa potrpežljivo čakala. Glavni grajski levar je celo gojdno poslušal ljudi, šteri so ščeli v službo, pa si premišljavo, šteri li je najboljši. Nazadnje se je stavo pri Jerici, pa joj pravo. Kak naj sploh znon, če rejsan ščeš biti guseča pastirica, pa ko sploh znaš, kaj o tom posli, če pa že celi čas nisi spregučala niti reči. Ne zamerite mi, gospod, samo moram vam povedati,
ko sem zavolil vsega toga, ko se tu godi, resen fejs žalostno, je mi odvrnula. Kregajo se, pa na celi glas kričijo, na te boge gusi pa nišče niti ne pomisli, če gli so že na smrt zusagane. Je ljubeče pobožala svojo zusagano govsko, štera je ne bila vojna, kaj talko ljudi na kupi, pa je resen cela drgetala. Levar se je malo poškrabo po kece, te pa ještě malo popleši, te pa je pravo. Vidim, ko imaš rada govske, pa ko imajo tudi one tebe rade, zato mu ti prvoj ponudu priliko. 7 dni boš pasla najvekšo grofovsko joto, pa če te med tem časom ne da niti jedna svalila, te mu sprijo v službo. Voči pa boš mogla za vsakšo zgubljeno govsko v grajskoj kujnji 1 leto proti posodu. Pokumala je, pa nje mi segnula v rokov. Mnogin je ne bilo prav, ko je gledi klina dobila prva to priliko. Samo reč glavnega levara je pač mogla biti tu zadnja. Že drugo gojdniku ju je prignil točno 77 gusi, Küper sta jih ještě jednog preštela, te pa ju je z njimi na poltu na šurke travnike. Jeričina govska je seveda dobro znala, ko imajo govske najrajši. Odpeljali sta ji ta, ki rastejo najbolkše mlade trave, pa njim pokazale najbolje čiste mloke. Posle so se, koliko ji je bila vola, pa se do onemoglosti prekupicavale vodej, tako so vsakši večer sladko zaspale. Zato se je deklina nikaj ne bojala, ko bi jo štera vujšla, pa je komaj čakala, kad je mino ještě ti 7. den. Te pa je zadnjo noč prišel glavni grajski levar do nje na pošo, pa joj pravo. Ne zameri mi, ko te motim, samo fejsce mi di, pa moraš mi pomagati. Njegova visokost grof si je za večerđo zaželo mlado govsko. Ne mere nje mi je dati zato, ko so vse mlade pri tebi v tvoju joti. Ne preostane mi zdaj drugoga, ko ti edno zemen. Ne zameri tudi ti meni, samo žal to tak ne dešlo. Je pastirica zdignila vrbovu šibo. Če ti zdaj dam govsko, da mi jutro edna falila. Ti pa me ne boš sprijel v službo, pa ko ještě to ne da zadosta, mu mogla 1 leto proti posodu v grajskoj kujnji. Levar ju je dopovedavo, ko da ju segli sprijel v službo, pa ju milo prosil, naj se ga vsmili. Samo Jerica njem je segli ne vrvala, zato je ne popistila. Te pa je pokleknil pred njo, pa že njem je šlo na džoč, pa s tem svojim smrkanjem bi čistak z vsogo gusi. Naj ti bo, je na konci pravila Jerica. Dan ti govs, če jo boš celi čas na poti do grada, tisku nos podreb, ko se ne bi slučajno srmočika podelala, je trdžala. Samo tak mu lejko gvišna, ko divđi psi ne do zašnofali sled pa razgnali joto. Glavni levar se je papu škrabo po keci, pa te ještě popleši, te pa je gor prišel, ko njemi ne da preostalo drugoga. Mnogi med temi, ko so ščeli dobiti službo, so fejs pritiskavali na njega, tak, ko je mogo nekak deklinu v kovli prenesti. Zgrobo je mlado govsko, joj vtekno nos podreb, pa odbežil proti gradi. Tolažil se je lejko samo s tem, ko je bila kmična noč, pa ga znam kar ne da nišče videl. Jerica pa je zavolo zgubljene govske ne bila preveč v nevoli. Ve je bila v joti ještě njena govska, za štero je levar ne znal, tak, ko ji je ještě furt bilo 77. V gojdno, da je po 7 dneva je prignala pred grajske leve, je levar prešto, pa je ne mogo vrvati svoj nočan. Prešto ji je ještě jednog, pa ještě furt je bilo točno telko, kak je pred 7 dnevami odgnala na pošo.
To mi je nikak ne išlo v glavo, veš noče edno odneso. Pogučil se je z drugimi lapci, te pa so vsem ton prišepnuli samo mi grofi na vuju. To mi se je to vidlo resen čudno, pa je dal pozvati Jerico k sebi. Draga gospodična, štera tak fejs češ grata ti guseča pastirica na mojom grunti, jo je nagučil. Skoro vsi na tom dvorišči so prepričani, ka se je v noči zgodu čudež, pa zato me moraš razmeti, ka sem tudi ges radoveden. Moj glavni levar pravi, ka je snočkar vs tvoje jote odneso mlado govsko. Tebi pa je segli v gojdno nej niti edna falila. Levar je vrvlen, vej sem snočkar govsko poju za večerđo. Tebi pa zato zdaj spitavljen, če znaš resen delati čudeže. Vele cenjeni grof, če vi to mi pravite čudež, te vam že ne mrem prav ti gučati, je skomignila Jerica. Tako kak tudi vi znam, kar ne mrete povedati noči, kak ko sem delo dobro napravila, pa ko mi zdaj pripada služba. Grof se je vgriznil v jezik, pa je dal ještě v ton ipi pozvati svojega pisara, šter je volal za najbolj čednoga pa modruga človeka daleč naokoli. Raztolmačil mi je, ko se je zgodilo, pa ga je prosil za tanač. Stari se je zaprl v svojo ižo, pa ga je vse do večera ne bilo tok je premišljavo. Te pa je pa prišel pred grofa, pa mi pravo. Če mu znate, ali deklina resen zna delati čudeže, jo moramo prisiliti, ko napravi ještě kakšnoga. Grof je pohvalil svojega pametnega pisara, pa napravil tak, kak mi je pravo. Grajsko trni so se zglasile fanfare, pa na dvorišči so se pomoli si v kup nabrali. Prignali so tudi Jerico, pa ju zapovedali, ko je stopila pred grofa. Te se je nagnil k njoj, pa ju pravo. Zavipali smo ti grajske govske, pa res sem si jih dobro pazila, zato te moram pohvaliti. Rade volej bi te sprijali v službo, samo smo te zgrabili na laži. Če pa što lože, te ne mre, pa niti ne sme gratati guseči pastir. Pravila si, ko si to noč napravila čudež. Mi pa vsi dobro znamo, ko navadni ljudje ne delajo čudežov. Pravila sem samo, ko je te to čudež, če vi to mi tak pravite, je malo bolj na glas pravila deklina. Samo grof ju je najpisto do reči. Položil je pred njo žakev pa pravo. Če svojimi rečami do konca napuniš te žakev, te ti mu resen vrvali, ko je vse, ko praviš, najmlatenje prazne slome, pa dobila boš službo. Voči mu te nagnali z dvorišča, pa nikdar več ne boš smela stopiti na grofovsko zemljo. Vredi, je zdejnula Jerica. Povedala vam mu, kak je bilo vstov nesrečno v Govskov, te pa sami presodili, če si zaslužim takšno žmetno kazen. Se je obrnula proti Lidan. 6 dni sem pasla vaše gusi, pa celi te čas se je nej niti edno i samo izkrivilo, niti pero. Komaj sem že čakala novi den, da se mi na konci spunilo, ko sem si srčno želela. Trepetala sem, ka ne bi mojo joto napadnuli divji psi, pa jo razgnali. Te pa je prišel tej gospod. Je stopila pred glavnoga grajskega levara, pa daleko učala. Pravo je, ka vele cenjeni gospod grof za večerđo šče imeti mlado govsko. Nesem je mi jo ščela dati, te pa me je ještě proso, pa proso. Tak sem se ga na konci vsmilila, prosila sem ga edino, ka... Levar se je poškrabo po pleši, pa grato rdeči, kak kujani rak. Zbojil se je, kad je povedala tu pred sejmi, kak je mogu tiščati nov zgovski podreb.
Zadosta de, je skričal, ka ne vidite, ka je žakev že pun. Ko je pobro, pa futno v njega, ka se je včasik napuno. Vsi v kovli so zdejnuli od začudenja, levar pa je žakev zvezu pa ga vrgu v grajski studenec. Tak je Jerica pa napravila čudež, pa gratala grajska guseča pastirica. Grofi pa njina skrita moč ne dala mera. Če je le imel čas, se je sprehodil po travnikaj pa poklepetu z njov. Gratala sta dobriva pajdaša, pa deklina njem je nazadnje celo zavipala, kako so se zgodili te njeni čudeži. Kdo je zvedel, ko je mogel njegov levar celo pot tiščati svoj gizdavi nov zgovski podreb, ko je spopodno tokši smej, ko se je se valejko pa kotu nokli. Kdo je pa prišel k sebi, pa njem je Jerica z pozlačenega grofovskega gvonta pobirala gusečo nesnago, ju je prijel za rokov, pa pravo. Dopusti zdaj ti meni, ko tudi ga s tebi zavipljen svojo skrivnost. Kdaj je bila moja pokojna mati že fejs betežna, pa je ležala na svoju smrtnoj posteli, me je dala pozvati k sebi, pa mi je pravila svoj zadnji materinski tanač. Prosila me je, da si nikak preveč ne zbiram sneje po njenom stani pa pameti, liki najrajši zemen za ženu tisto deklino, štera da me znala spraviti v smej, komu se se kotu nokli. Pa ko sem malo preledelo drugoga. Rej sem si se prav pošteno povaleku, je odvrnula Jerica, štera je še furtnej gor prišla, kaj ju še povedati s tem. Bojim se, ko tvojega gvonta ne domogli več spucati. Grof pa se je samo nasmejal, pa ju zdignil na roki. Odnesel ju je na grad, pa že tudi včasik na dvorišči razglasov, ko si je nazadnje v odebru snejal. Pripravili so veliko gostovanje, na šterom pa so na želju grofice ne pogeli niti edne govske.